parts of life, make into the engineering. Se pravi, te vse storitve so nam tukaj na razpolago. Na desni strani vidimo se pravi internetno stran, ki dostopamo do teh storitev, kjer imamo tudi kratek video povzetek, si lahko pogledamo kratko predstavitev teh aplikacij. Kako dostopamo preko do te spletne strani, se pravi, moramo se v bistvu registrirati in potem se logiramo, na tej levi strani imamo okno za logiranje, na desni strani pa potem, ko smo se že logirali, imamo v kompasu, to je ta znameniti Vesojev kompas, kjer imamo na tem delu dostop do teh aplikacij Engineering, Make pa Part Supply. O teh aplikacijah bomo danes govorili. Tukaj spodaj pa je povezava do te aplikacije. Osnovno vprašanje, ki se ga zastavljamo, jasno je, komu je to namenjeno. Namenjeno je vsem, ki potrebuje kvalitetno knjižnico 3D modelu. Se pravi, knjižnice 3D in tudi 2D modelu, fizično izdelavo modelov ter na koncu tudi inženirske usluge. Namenjen je pa tudi tistim, ki želijo ponuditi, na primer, izdelavo teh 3D modelov in tudi tistim, ki želijo ponuditi svoje inženirske usluge na nekem spletnem mestu, kjer se tudi pojavljajo ostali ponudniki. Kaj je potrebno za dostop? Za dostop je potrebna internetna povezava, jasno, ter registracija. Registracija je brezplačna. Pa začnemo z Part Supply-em, kateri je po mojem mnenju nekje najbolj zanimiv, kar se tiče knjižnic. Tukaj imamo enostaven dostop do CAD modelov. Štiri točke, katere bi izpostavil, so tukaj preverjena vsebina, se pravi vse, kar se tukaj v tej knjižnicah nahaja, je preverjeno, se pravi, kar se tiče lastnosti, materijalov, dimenzij, vse to se preverja. Imamo možnost inteligentnega iskanja, kaj je s tem mišljeno, inteligentno iskanje, to so pač določeni filtri, kjer lahko iščemo po bazi na način, se pravi, iščemo po ponudnikih, po kategorijah, po ceni, naprimer, ne, po datumih, po določenih filtrih lahko iščemo v tej knjižnici. Informirane odločitve, se pravi, vsi ti elementi imajo en kup lastnosti in te lastnosti so zapisane, tako da pridemo do vseh teh informacij o teh 3D elementih. Ter nazadnje hitra integracija, se pravi, lahko to integriramo v Katijo ali pa oziroma dostopamo preko spleta, prenos podatkov je pa v native Katija fajlih ali SolidWorks fajlih, lahko pa tudi v neutralnem step fajlu. Pa si pogledamo en postopek oziroma najprej se bomo pogledali, kako se vpišemo na to spletno stran, potem pa malce o tej spletni strani, se pravi tukaj Part Supply, govorili bomo o treh zavihkih, Welcome, Category in Catalog. Pa si pogledamo video, o katerem bom tudi komentiral. Se pravi, najprej se vpišemo login v spletno stran, z računom jasno, ki smo ga kreirali. Pravi, tukaj je brskalnik, Chrome, Internet Explorer, Firefox in tako naprej z vsemi temi brskalniki, vsi te brskalniki so podprti. Tako, logirali smo na spletno stran. Zgore v levem vogalu pa imamo dostop do aplikacij preko teh kompasa, se pravi, postavimo se tale vzhodni kompas in kliknemo, ter se nam odpre zavihek Marketplace, tukaj imamo dostop do vseh teh aplikacij.
marketplace, inbound engineering, making supply. V tem primeru bomo kliknili na supply, kar se to tudi zgoraj napiše, da se nahajamo v tem delu. Kot sem že dejal, so tukaj tri zavihki, se pravi welcome, categories pa catalogs, pa si pogledamo, kaj pravzaprav je pod enim drugim. Se pravi welcome screen, tukaj imamo neke podatke, naprimer, da je več kot 800 ponudnikov teh 3D elementov, ki ustvarjajo to knjižnico iz več kot 30 držav in približno, kar velika številka, ja, 30 milijonov komponent je tukaj noter. Razne kategorije oziroma klasifikacije, ki so podprte, mechanical, fluid system, electrical engineering, manufacturing, electronic in kup še ostali. Potem na tej strani welcome imamo tudi določene dnevne novice, informacije, razne kontakte in tako naprej. Se pravi, priporočljivo je, da si malce pogledamo to stran, malce preberemo, kaj se nam omogoča tale part supply. Drugi zavihek so kategorije. Se pravi, v tem delu imamo knjižnice razdeljene po dveh klasifikacijah. Se pravi, tukaj imamo prvo in drugo klasifikacijo. Na hitro bomo samo preleteli te klasifikacije. Se pravi, ko iščemo neko komponento, jo lahko iščemo na tak način, da kliknemo na neko izmed teh klasifikacij. Se pravi, imamo tukaj neko logistiko, maintenance, service, equipment. Bomo malo poskrolali dol, da še pogledamo ostale klasifikacije. Se pravi, imamo construction technology, imamo office products, pravi kup nekih modelov po prvi klasifikaciji. Potem imamo drugo klasifikacijo, ICS klasifikacija. Čakamo, da se odpre ta klasifikacija. Tukaj imamo grafične simbole, se pravi, nimamo samo 3D elementov, ampak imamo tudi dva elemente, ki jih uporabimo, naprimer, na risbah, mehanske elemente, se pravi, vijaki, ležaji, sklopke, zmeti, tako naprej, se pravi, po tej klasifikaciji, manufacturing, določena orodja, merilna orodja, tukaj so druga merilna orodja, kontejnerji, tako naprej. Po tej klasifikaciji imamo tudi pohištvo, naprimer. To je drugi zavihek kategorije. Imamo tudi možnost iskanja po teh, ne pozabil, pa se pravi tale desni del, kjer lahko opišemo desno okno, kjer opišemo, če želimo iskati po teh klasifikacijah. To je znotraj teh klasifikacij. Tretji zavihek pa so katalogi. Se pravi, katalogi so tukaj razdeljeni po abecednem kazalu. Po abecednem kazalu imamo prikazane različne dobavitelje. Kot bomo videli, tukaj je pravzaprav kar veliko teh dobaviteljev. Če poskrolamo počasi do konca, v bistvu so to dobavitelji, katerih 3D elementi so, oziroma 3D parti so tukaj gor v teh knjižnicah. Ja, kar dejansko veliko je teh dobaviteljev. Tako, sedaj se bomo pogledali en način iskanja. Jaz sem namreč iščem nek ležaj. Odprl sem SKF-ovo knjigo, kjer imam notri, se pravi, katalog. In iz kataloga sem prepisal številko, se pravi, tisto številko oziroma naziv tega ležaja. Kar je tukaj potrebno povdariti, je tisto, kar v tistem katalogu najdemo, je
dejansko z istimi črkami tudi tukaj zapisano, je kompatibilno eno z drugim, oziroma sinhronizirano. Prav iz tistega kataloga sem našel en ležaj, sedaj bom zapisal tukaj v tem oknu search naziv tega ležaja, gre namreč za SKF-ov ležaj. Ko zapišem naziv, kliknem iskanje in ležaj se prikaže. Ker sem napisal natančen naziv tega, je samo prikazan en ležaj. Če pa imamo več, na primer, da smo napisali bolj splošno, splošno iskanje, bi imeli več tukaj zadetkov, si bi pa pomagali z orodjem SeekSYTag, to je neko orodje kot filter, pa si poglejmo, kaj ta filter vse omogoča. Se pravi, ta filter omogoča iskanje po, na primer, katalogih kot dobavitelji, iskanje pod, to je publisher objavil to, v tem primeru gre za Tracepart, oziroma tale cela knjižnica je dejansko knjižnica Tracepart-a. Datum modifikacije, kategorija in še nekatere ostale kategorije, naprimer država in tako naprej. S tem se bi lahko pomagali pri iskanju. Sedaj se bomo pa pogledali, se pravi, ko odpremo ta ležaj, jasno, lahko ga downloadamo takoj, lahko se pa neke stvari pogledamo. Imamo tri zavitke na razpolago in sicer design, engineering in na koncu sourcing vir. Pa si poglejmo najprej tale del, se pravi design, kjer imamo predogled, povečamo, se pravi maksimiramo tole okno skozi cel zaslon. Tukaj imamo potem različne poglede, zdaj sem kliknil na 3D, čakamo, da se generira 3D pogled, pa si poglejmo, kaj znotraj tega 3D pogleda lahko vse naredimo. Tako, to je 3D pogled. Naj poudarim še enkrat, da smo to znotraj brskalnika in ne rabimo nobene dodatne instalacije, vsa ta orodja so nam na razpolago znotraj brskalnika. Pravi, tukaj imamo možen ogled tega 3D modela, orodje za ogled, klasično orodje, kot jih poznamo iz svetije. Drugi zavihek, mogoče še bolj pomemben, je pa to, da lahko naredimo neke meritve, lahko naredimo preseke, ter lahko naredimo nek annotation, neke zapiske, ki ostanejo shranjeni. Se pravi, naslednjič, ko se bomo vpisali v to stran, pa iskali zopet ta ležaj, bo tist zapisek, tisto zapisano, kar bomo naredili, ostalo shranjeno. Pravi, kar uporabna orodja so znotraj tega območja tu. Pa se pogledamo še ostale poglede, se pravi, imamo 2D pogled, imamo sliko tega ležaja, potem imamo neke mere ležajev, notranje, zunanje, širina, potem imamo tudi vgradne mere, pravi dostop do nekih podatkov, ki jih potrebujemo. Pod design se nahaja 3D similarity, se pravi, ko smo mi vpisali tale ležaj, nam tukaj spodaj ponudi spisek podobnih ležajev, naprimer, če bi iskali SKF ležaji, so zelo kvalitetni ležaji, ampak če bi se osredotočili, naprimer, na ceno, da bi iskali cenejši ležaj, imamo tukaj alternative. Te ležaji so dimenzijsko podobni ali pa enaki tem zgoraj, in so pa jasno različni dobavitelji, ki dobavljajo te ležaje. Se pravi, podobnosti imamo 26 podobnosti. Potem drugi zavihek je engineering. Tukaj imamo tehnične podatke v tem ležaju, se pravi gabarite, jasno, in vse ostale dimenzije in lastnosti tega ležaja. Plus tega lahko izbiramo pod part number, ki je enak tistemu, ki ga najdemo v knjigi SKF oziroma v katalogu SKF. Lahko izbiramo nek drug
ležaj oziroma tukaj spodaj, prav tukaj izbiramo ležaj, različne ležaje, tukaj imamo po konfiguracije, različne konfiguracije, odprti ležaj, zaprti ležaj in tako naprej. Na zadnje pa imamo sourcing, v tem našem primeru je vir, jasno, SKF, naslov ter e-mail naslov za SKF. Tole je, kar se tiče marketplacea. Aha, še ena zelo pomembna zadeva, tale ležaj, ki smo ga našli, lahko damo pod priljubljene, tako da naslednjič, ko bomo iskali ga, takoj pod priljubljenimi najdemo in najdemo tudi tist annotation oziroma zapis, ki smo ga naredili, tako da se lahko ustvarimo neko svojo knjižnico na tej spletni strani. Nazadnje pa, jasno, download, ne smemo pozabiti, zaradi tega smo prišli na tole strani. Počakamo, da se generira model. Prenesemo lahko v nekaj CATIA ali SOLIDWORKS zapisov, lahko pa nekaj neutralne, pravi najbolj razširen zapis je SLAP zapis, kjerem lahko prenesemo ta model. Mislim, da je to zelo uporabna zadeva, kjer lahko, se pravi, imamo zabeleženo zgodovino iskanja in še neka dodatna orodja. Tukaj je zdaj na naslednjem slajdu je kratek opis, to, kar smo si prej pogledali, se pravi povzetek tega, tukaj zgoraj imamo iskanje, search, potem izberemo, ko najdemo komponento, jo izberemo, v tem levem oknu, tukaj imamo engineering parametre, se pravi parametre tega našega 3D modela, podobne komponente so v tem delu, ter na koncu prenesemo komponento v različne oblike, se pravi CATIA, SOLIDWORKS ali pa STEP. Naslednje poglavje je MAKE. Kaj pravzaprav je MAKE? Tukaj gre za izdelavo prototipnih modelov, lahko tudi nekih drugih, ne gre samo za prototipne. Kar bi tukaj izpostavil je to, da se lahko tukaj podjetje prijavi kot ponudnik storitev. Ne samo, da je kot kupec, ampak je lahko tudi kot ponudnik teh storitev na tem marketplaceu. Odprti proizvodni procesi so 3D tiskanje, CNC strojna obdelava, injekcijsko brizganje, lazersko rezanje, sheet metal in ostali procesi. Tukaj spodaj imamo povezavo do te spletne strani, se pravi do MAKE, je tukaj spodaj povezava, tukaj je primer nekega tiskanega modela. Pa si poglejmo ob videu, si poglejmo en postopek naročanja nekega 3D modela in sicer na eni strani imamo jasno kupca, na drugi ponudnika storitve, pa si zdaj poglejmo ta video posnetek. Se pravi, kupec v svojem programu, tukaj je sicer najprej pokazana CATIA, odpre ta model, do te aplikacije dostopa preko samega programa, ker je aplikacija integrirana v program SOLIDWORKS ali pa program CATIA, dostopa se pravi do MAKE, prek te aplikacije potem najprej preveri kvaliteto modela, glede na to, da je izbrano tukaj tiskanje, so pač pri vsakem procesu določene zakonitosti, ki jih mora upoštevati tukaj, klikne na gumb popravi, da se te anomalije jasno odstranijo, potem nadaljuje z delom, sicer izbere material, izbere toleranco tiskanja, lahko izbere, se pravi, barvo. Tukaj spodaj pa ima ponudnike storitev, kje so določene informacije od tega, koliko časa bo trajala to tiskanje oziroma natančnosti in tako naprej. Izbere ponudnika,
Ko izbere ponudnika, se mu odpre spletna stran, kjer je opisan ponudnik, na primer stroj, ki jih uporablja. Pošlje zahtevek temu ponudniku, vpraša ga, če je lahko ta part ustavljen tale teden. Pošlje popraševanje, se pravi, popraševanje je bilo poslano, na drugi strani je pa ponudnik te storitve. Model pregleda, se pravi, če je skladen z zahtevami, kar se tiče tiskanja, napiše, se pravi, na platformi napiše ponudbo, pošlje ponudbo, na drugi strani zopet stranka, se pravi, dobi to ponudbo, preveri ponudbo, se pravi, lahko pošljemo ponudbe na večjem različnim dobaviteljem, ne, istočasno. Preveri ponudbo, se strinja z pogoji, plačilo je preko določenih spletnih storitev in ko je to, se pravi, plačilo bilo narejeno, gre v proizvodnjo, pravi, v tem našem primeru gre za tiskanje teh elementov, obdelava, barvanje, pravi, vse, kar je potrebno, da se ta element naredi in v končni fazi tudi dostava kupcu tega modela. To je nekak kratek proces naročenja tega elementa. Zadnji del so pa inženirske usluge, se pravi, kot pri prejšnji, ker imamo make, imamo tudi pri engineering možnost, dve možnosti, se pravi, lahko mi iščemo inženirske usluge ali pa jih ponujemo, se pravi, tukaj imamo možnost enostavnega iskanja inženirskih uslug, ker sem že dejal možnost ponujanja lastnih inženirskih uslug na tem trgu, na tem marketplaceu. Te inženirske usluge so segmentirane, tukaj niso vse, jasno, ampak nekatere, se pravi, modeliranje, mechanical design, electrical, system, industrial, mold tooling in tako naprej. V teh, te še ostale so jasno, te usluge lahko dobimo oziroma jih nudimo ostali. Če gremo na spletno stran, je zelo podobna prejšnjim, se pravi, ko smo imeli make oziroma part. Imamo tukaj home stran z določenimi osnovnimi informacijami, potem drugi zavihek je service providers, se pravi tisti, kateri nudijo te inženirske usluge. Potem imamo možnost pošiljanja zahtevka in lahko, se pravi, vidimo zgodovina te zahtev, ko se beleži v MyRequest. Zadnji zavihek je mogoče še najbolj pomemben, je kako postati partner oziroma kako postati ponudnik vaših storitev, in sicer z klikom Get Listed se odpre forma, kjer se izpolnijo podatki in kjer so zapisani pogoji za sodelovanje na tem marketplaceu. Tako. S tem bi nekako zaključil tale marketplace, pravi, če ponovimo, so tri zadeve, imamo prvi stvar, imamo knjižnico, 3D elementov pa 2D elementov, v drugem koraku imamo izdelavo nekih delov, največkrat gre to za neke prototipe, se pravi za določene procese od tiskanja, cencije, obdelave in tako naprej. Tretji del, tale zadnji del, so pa inženirske usluge. Tako, s tem se bi nekako zaključil tale Webex, pa bi prošel za vprašanje.